Lepo pozdravljeni. V okviru skupnega sodelovanja splošnih knjižnic Dolenjske, Bele krajine in Posavja izrekam iskreno dobrodošlico gosti, ki smo jo v knjižnici Sevnica gostili že večkrat. Gre za naše Gore list, z nami je gospa Alenka Rebula. Naša gostja se je rodila v Luki pri Zide na Mostu, že več desetletij pa živi v Sesljanu pri Trstu. Diplomirala je iz filozofije in dolgo leta poučevala psihologijo ter pedagogiko. Ukvarja se z esejistiko, literaturo, predavanji in delavnicami. Najbolj jo zanimajo otroštvo, psihologija telesa in odnosov ter kultura miru. Izdala je več avtorskih del, ki si jih lahko izposodite v naši in tudi drugih knjižnicah. Njene zanimive razmisleke o odnosih in življenju pa lahko preberemo tudi na spletu. Danes je tu naša ženska gostja, ki prinaša mir, modrost in toplino. Alenka, res sem vesela, da ste po dolgem, dolgem času moje gostje, ki je lahko dejansko neposredno gledam v oči. Tako da še enkrat dobrodošli. Kako ste potovali čez skoraj celotno Slovenijo, se pravi Sesljano v Sevnico? Lepo vreme, lepo vračanje. Ja. Domače kraje. Nostalgično. Ne vem, imam rada tudi kraj, kjer živim zelo. Poleg morja. Za začetek oziroma vod, če malce zavrtiva časovno kolo v preteklost. Kaj vidite, če pogledate svojo otroško sobo? Kakšen otrok je bila Alenka Rebula? Ja, to je... Jaz nisem imela otroške sobe, zato ker smo imeli zelo majhno stanovanje. Oče in mama sta sicer hodila oba v službo, so bili zelo trdi časi, da je bil čas hladne vojne. In to stanovanje je bilo zelo majhno, ni bilo prostora, tudi ni bilo možnosti za igrače in tako naprej. In moj otroški svet je bil tako, da ko sem zaprla oči in sem lahko sanjala, sem imela vse, kar sem rabila. In to je bil moj svet. In mislim, da do neke mere potem še ostal. Samo sem se morala potem naučiti živeti z odprtimi očmi. Ampak to, da kako bi rekla, da je moj notranji svet bogat in da tam najdem ogromno stvari za se, to je ostalo. Celo življenje. Ja, mislim, da vsak človek to ima, ne? Vsak ima nekaj, da se tega oprime, ko mu je težko ali ko nima drugega. Vsako človeško bitje, tudi vsaka živalca, ne? Je tako. Sedaj smo že dodobra zakorakali novo leto, kar navadno tudi bolj ali manj bučno proslavimo. S knjigo Pristno praznični ste se osredotočili na praznike in raznolike občutke, ki nas pri tem prežemajo. Ti so največkrat veseli, včasih malo manj, tudi žalostni, velikokrat pa stresni. V knjigi ste takole zapisali. Zato je pred prazniki najprej na vrsti pospravljanje in čiščenje notranjega prostora. Kako se torej pripraviti na praznike oziroma jih preživeti čim manj stresno? Ja, kot pove beseda, praznik ne nekaj praznega ne bi bilo. Zdaj, če vemo, kaj je natrpanost? Natrpanost je vedno stresna, ne? Ker ne veš dobro, kaj bi, vse to te duši. Mislim, da glavna beseda za prazničnost, kot je tudi v knjigi nakazano, je neka notranja svoboda. Torej, mi naj bi v času, ki je namenjen praznik ali pa tudi dopustom, dali prostor vsemu, kar nam manjka v vsakdanjem življenju. Se pravi, ponavadi počitek, svoboda, da delam, kar mi je najljubše. In da se posvečam stvarem, ki so mi resnično zelo drage in ki nimajo prostora v vsakdanjem življenju. In tukaj je zelo pomembno, da se oziramo nase in ne na to, kaj čakajo drugi. Ne? Ker včasih gledam koga, ne vem, ki mi je ostalo v spominu, dva mlada sta se poročila in sta mi pripovedovala, kako je to izgledalo. Ne? Njeni starši so nekaj hoteli, zato ker pač se hči poroči in ne bi bilo tako. Njegovi tako. Potem tista stara teta tudi nekaj želela in tudi babica, zato da bo... Vsi so povedali, kako si predstavljajo ta praznik, da bodo proslavljali ta mlada dva. Nijo pa nihče ni vprašal, kaj si res želita. Ne? In to je recimo primer in isto se lahko potem dogaja za Božič, za Veliko noč. Vsi nekje pričakujejo, hočejo, da nekaj je, ne? Ali pa tudi, ko imaš 50 let in moraš ti nekaj narediti, zato da bodo vsi veseli in praznovali tako, kot jim je všeč. Mislim, da izhodišče ne bi bilo, kako jaz želim preživeti praznično zase, po svoji naravi, tako, da zadiham, da si dam svobodo, ne? Da grem tja, kjer mi je res lepo. In da je meni namenjen ta dan in moj čas. To bi bil resničen oddih, ne? Ne da se ukvarjam s tem, kar vsi pričakujo in hočejo in kaj mora na ven, ne vem, kaj hočinkovati.
Sodelovko, vašo nekdanje učenko, Josipo Prebek, ste napisali knjigo oziroma priročnik Vera vase, imamo tudi tule. Kdaj je nastala ideja oziroma kako se je rodila pravzaprav ta knjiga? Ja, torej najprej moram povedati, da Josipa res je bila moja učenka, ampak potem je postala moja učiteljica. In da vse stvari zdaj piševa skupaj, ker sem se jaz res od nje ogromno naučila. In Vera vase je v bistvu popis, bi lahko rekla, ne, triletnega ciklusa delavnic, ki so zgrajene na metodi, ki jo je ona oblikovala. In gre za preobrazbo vseh nivojev človekovega življenja, se pravi vse tisto, kar sestavlja naše življenje, je mogoče potem nadgraditi in malo posodobiti, ne, ker večina ljudi misli, da mora spremeniti svoje življenje, da bo živela boljše. V resnici imamo vsi eno zgodbo, je dovolj, da jo posodobimo, ne, kot ena lepa stara hiša, ki jo opet restauriramo, poudarimo, kar je lepo, ne, damo proč, kar ne to, česar ne rabimo več in živimo v tem naseljeni, v tem, kar smo že, kar smo dosegli, kar je res naše. In to je nekje najin cilj, da bi se to dogajalo, ne, da bi ljudje res ljubili svoje življenje in iz njega potegnili največ, kar je možno. In v tej svoji knjigi opisujete, da je pri učenju vere vase, torej tudi občutenju samega sebe, zelo pomembno gibanje telesa, tako imenovano čuteče gibanje. To se mi zdi tako zanimiv razmislek. Kaj pravzaprav to pomeni? Ja, čuteče gibanje je v bistvu na cela tehnika, ki ima teorijo in ki ima prakso, ne, ki jo izvaja Josipa. To je izhaja iz osteopatije in iz sodelovanja nekaterih strokovnjakov na raznih nivojih. V bistvu gre za to, če zelo poenostavim, da naše telo, kadar se giblje res organsko, celostno in glede na to, kako se organi premikajo, je veliko bolj počasno, čuteče in povezano kot tisto, kar smo mi vajeni, ker mi navadno vadimo določene dele, ne? Medtem ko čuteče gibanje je izraz čutečega človeka. In glavna prednost tega gibanja je, da nekje govori resnico o tem, kar smo in tudi nam pove in v tem primeru, ko prisluhnemo, kaj res zmoremo, zato ker tisto, kar bi mi radi, kar imamo v glavi, je eno. In mi si naredimo načrt, ne, tisto bi radi. Samo kdo ne to izvede? To izvede telo. Noge nas nesejo, ne, roke delajo. Cel naš organizem mora biti sposoben, da izpelje to stvar. Navadno stvari trajajo mesece, da jih izpeljemo. In torej je važno, da mi čutimo in spremljamo svoje telo in ga podpiramo, zato da lahko izpelje tiste stvari, ki si jih mi želimo. In ta posluh do telesa se najbolj izraza, kadar se čuteče gibljemo in opazujemo, kaj se nam dogaja, ko se premikamo. In torej v vsaki delavnici je nekaj prostora za to. Se mi pa zdelo tudi zanimivo, da v bistvu te delavnice potekajo v skupini, ne gre za individualni pristop. Kakšne so torej vaše izkušnje s tem delom v skupini? Ja, skupina ima to veliko prednost, da je podobna temu, kar se res v življenju dogaja. Ne? Mi v življenju smo vedno v odnosu. Nihče ne živi sam, tudi kadar je sam, vsaj nekajkrat na dan koga sreča. In torej naša realnost, naše življenje je v odnosih. In zato se najlepše učimo življenja s tem, da smo takoj v nekem realnem stiku. Z ljudmi, ki so zelo različni, zato ker vsak od nas, ko sreča nekoga drugega, se vidi malo drugače. Ne? Mislim, vsak človek v nas prebudi tisti del, ki je blizu temu človeku. In torej, z več ljudmi imaš stik, več delov sebe lahko odkriješ, ker te drugi vidijo vsak na svoj način. In torej tvoj notranji svet zaživi veliko bolj bogato, če te 20 ljudi nagovori, ne, in prideš z njimi v stik, seveda v globlji, v čuteč stik, kot če si vedno v istem krogu. In mi navadno se vrtimo precej, ne tako v svoji družini, v sorodstvu, s svojimi ožjimi prijatelji in nekje tvegamo to, da imamo vedno isto sliko o sebi in da nam so drugi vajeni določenih delov v nas, kakšni deli pa ostanejo skriti. In te skrite dele navadno v takem varnem okolju, kjer nihče od nas ne zahteva nič, ne, ker bližnji več zahtevajo od nas, kot ljudje, ki nas ne poznajo. Ne, tam je bolj odprto, bolj nekje vse zastojn. Tam lahko odkrijemo zanimive stvari in mogoče si tudi upamo pokazati kakšne stvari, ne, ki jih drugače ne. In se dosti, ker tudi razveselimo te svobode, kot kakšni otroci, ki jih spustiš.
Ko ste že ravno omenili otroke, se lahko tudi otroci udeležijo teh delavnic? Je obstaja kakšna starostna meja? Mi zdaj delamo za odrasle, ne? Imamo pa tudi nekatere sodelavce, ki so gorijo z otrokom. Ja. Torej lahko naučijo te metode. Ja, ja. Zanimivo. In ko so že ravno pri otrocih, vaša knjiga Globine, ki so vas rodile, večkratni ponatis je šel, odpira to polje otroštva. Zelo zanimivo se mi zdaj ta razmislek v knjigi, da morajo starši oziroma vzgojitelji, preden se lotijo odnosov z drugimi, z otroci, najprej notranje očistiti sebe. Kaj pravzaprav to pomeni? Ja, stvar je v tem, da kadarkoli mi gledamo otroka, ga gledamo skozi to, kar mi čutimo. Recimo, stvari, ki si jih mi ne dovolimo čutiti ali ki so nas otopele, s tem delom sebe, ki je otopel, jaz ne morem videti otroka, ga ne morem začutiti. In to pomeni, da če bi želela res videti otroka, kot je v njegovi naravi, v njegovih potrebah, v tem, kar res mi hoče povedati, bi bilo potrebno, da je tukaj noter prosto, ne? Da ni zaprtih delov, da ni cenzure, kaj se sme in kaj se ne sme. In torej gre za to, da navadno, kadar ima otroke na težavo, prvo stvar, ki jo predlagam, je, da oče ali mama pogledata, zakaj tista stvar tako straši in tako obremenjuje. In navadno vidimo, da je to njihov lastni strah. Ne? Recimo, kadar se bojiš, da otrok nima družbe, je tukaj nekaj v tebi. Ne? Kadar je otrok zelo agresiven, je tukaj vprašanje, kako ti delaš svojo jezo. Ne? Kadar se otrok ne zna uveljaviti, je vprašanje, kako ti v svojem življenju najdeš moč, da poveš, kaj želiš in da uveljaviš svoje stališče ali vsaj, da prihajaš v dialog z drugimi. Ne? In ko mi rešimo ali vsaj omilimo svoje težave, ne, in se bolj povežemo s svetom, znamo tudi prisluhniti otroku. Ker drugače pa se mora otrok ukvarjati z našimi težavami. Ne? To se običajno dogaja. Ja. Zelo pogosto. Potem je prišel priročnik, ki ste ga namenili ženskam. Ja. Naslovili ste ga Blagor ženskam. Pišete takole. Občutljivosti, poslušanje lastne ranljivosti nam pomaga, da postopno pridemo v stik s svojo najglobjo krhkostjo, kateri pa leži tudi najgloblja vitalnost. Sila, ki je zmagala svoje želje po življenju in smrti in rasti. Pardon. Potem se namišlja, da včasih zares pozabimo, da je življenje že samo nekakšna zmaga. Kako to ranljivost, kateri ste tudi vi govorili, preobraziti v moč? Ranljivost ima nekaj zelo močnega v sebi, ne? Pomeni, da smo živi in da smo občutljivi. Bi lahko primerjala s telesom, ne? Telo, ki čuti, zelo živo čuti in bolečino in ugodje in kaj se mu dogaja in temperaturo in svetlobo in vsak premik pod seboj, tako telo se zna odzivati na življenje, ker čuti vse in torej ima podatke in lahko izdela odgovor, ki je naravnan na tisto, kar se dogaja. Isto je, kadar smo ranljivi, bi lahko rekli tudi občutljivi, ne? To pomeni, zakaj rečemo ranljivi? Zato, ker če imaš trdo kožo, ne čutiš nič. In zato rečemo ranljiv, ne? In torej jaz bi rekla, to ni treba, da se mi bojimo ranljivosti. Tisto, kar je pomembno, je, da na vsako stvar, ki nas prizadene, najdemo odgovor, ki iz tiste stvari naredi, kako bi rekla, neko novo sposobnost v nas razvije, zato da smo tisti zadevi potem naslednjič kos. Ne? Recimo, če opazim, da me zelo prizadene kritika drugih in da sploh karkoli mi kdo reče, me podre in da sem zelo ranljiva na tem področju, ne bi lahko rekla, da kjerkoli se me dotaknejo, se odpre rana, pomeni, da na tistem področju je potrebno, da razvijem več zaupanja vase, več vere, in mogoče tudi več razumevanja za tega, kaj delajo drugi, da mogoče sploh nočejo nič meni hudega in jaz stvari tako dojemam, ne? In torej imam priložnost, da razvijem nek odnos do sebe in odnos do drugih, ki me okrepi prav zaradi tega, ker sem opazila, kako me stvari prizadenejo. In torej postanem po eni strani občutljiva, ampak na en zdrav način. In torej jaz bi zdaj ločila med zdravo ranljivostjo, ki kaže na živost, in med bolestno občutljivostjo, kjer me vse boli. Kjer se ničesar ne smem dotakniti, ker je vse razbolelo.
To je velika razlika. Ne? V prvem primeru lahko mirno in varno živim in sproti rešujem stvari, v drugem si ne upam niti pogledati ven, zato ker je vse bolečina. Ne? In tukaj je potrebno veliko več vložiti, zato da se stvari spremenijo. Ja? Ob tem sem razmišljala tudi, da na nek način naravno dejstvo, ki je verjetno tudi družbeno pogojeno, da se neizmerno radi primerjamo z drugimi. Ne? In to nam veliko krat povzroča tudi neko bolečino, ker so vedno drugi seveda boljši kot mi. Zdi se, da se včasih res težko sprejmemo, ne? Da nikoli ne bomo bili popolni, pa hkrati vemo, da tudi drugi niso. Čemu tako? Ja, to je res dolga zgodba. Meni se zdi, da mi iščemo popolnost, zato, ker si delamo to iluzijo, si predstavljamo, da ko si popoln, ti nihče ne more nič reči. Se pravi, ko bom popolna, ne bom slišala nobene kritike v življenju več. To je tista sanja, ne? Kako biti res tako sprejeti, da od nikoder ne bo prišel noben očitek, ker bo vse perfektno. Torej, kdo bo lahko še kaj rekel? Ta sanja seveda je čista iluzija. Zato, ker vedno ljudje najdejo kaj, kar ni v redu. Ne? In ko enkrat to razumemo, je že dobro. Ne? In kar se pa tiče primerjave, to je pa zanimivo, da je ljudje težko opazijo, da drugi niso taki, kot se njim zdi. Ne? Recimo, ko mi občudujemo koga, nikoli ne pomislimo, kaj je za tem in katera cena je. Ne? Recimo, ko občudujemo nekoga, ki je, ne vem, krasen športnik in tako naprej, ne, bi bilo dobro, da se vprašamo, če smo mi pripravljeni uporabiti toliko ur, toliko treningov, toliko muke, ne, zato da bi tisto dosegli. In ko ugotovimo, da ne, se ne bomo primerjali, zato ker bomo videli, da tista cena ni za nas. In po drugi strani, tisto, kar mi imamo, imamo zato, ker smo ure in ure in celo življenje posvetili tisti stvari. Ti ne moreš biti vse. Življenje je kratko. Dan ima 24 ur. In tisto, kar ti delaš, je tisto, kar zmoreš v tistem okviru. In drugi so naredili drugo, ampak niso naredili vsega, kot nisi ti. In torej, če mi malo pogledamo ozadje in namesto, da gledamo samo, kaj tisto na zune je in kaj zadej ni moglo biti speljano, ker ti ne moreš speljati vsega, ne, potem bi bila ta primerjava veliko milejša in je ne bi doživljali tako dramatično, ker ni res, da tisto, kar drugi naredi, da pomeni, da je vse naredil. Ne. Je uspel na nekem področju, ne vem, lahko je velik umetnik, ampak poglejmo zadej, kaj vse drugo lahko sestavlja neko življenje. Ne. Zato, da, torej, s čim se primerjam v resnici. Ne. To je vprašanje. Morda bi bilo boljše, da bi občudovali, namesto da primerjamo. Mi imamo prvi seminar s tem naslovom. Občudovati sebe in občudovati druge. Ne? Ko občuduješ koga, nisi zavisten, ker rečeš, glej, kako lepo, nekdo je to naredil in jaz tudi lahko to gledam in uživam na to lepo stvarjo, ki je narejena. Ne? In obenem občudujem to, kar sem naredila jaz in mogoče tudi povabim druge, da vidijo, da je lepo. Ne? In če ne občudujem jaz sama in mi je lepo. Vrk tega ne vidimo radi, da nekomu nekaj ne uspe, ne? Oziroma s tistim se pač nikoli ne primerjamo. Ne? Ja, tudi zato, ker ljudje skrivamo svoje poraze. Ljudje se ne, ko se srečamo in srečamo, kako je težko, povemo, to mi ni uspelo, drugo mi ni uspelo, otrok mi dela težave, ne, navadno povemo, kaj je v redu. Ali pa rečemo, da je vse v redu, zato ker tudi ni časa, da bi doživljali podporo. Ne? Samo vsi se bojijo kritike, vsi se bojijo, da bodo drugi opazili, kaj jim ni uspelo. Ne? Torej, ta strah med ljudmi v bistvu zavira eno podporo, eno komunikacijo, eno iskrenost. Ne? Vsak misli, kaj drugi ima in kako drugi vidi, da on nima in mogoče drugi sploh ne zanima. Ne? Ja, in pri tem nam tudi recimo področje, ki nas vsakodnevno nagovarja in bombardira z informacijami, to je potrošništvo, ne? Ki nas nekako uči, da imamo omejeno radi sebe. Kakšna se potem vam zdi ta prava ljubezen v sebe? Kakšna je ta iskrena ljubezen? Mislim, da se vse začne tam, da se vprašam, kje je moja drugačnost, kaj jaz res potrebujem, ne? Recimo, mogoče del mene hoče velik avto, zato da vsi vidijo, si ga lahko privoščim in da se vozim in tako naprej. Kdo ve, če jaz, ko sem sama in se vprašam, kakšna sem, se res dobro počutim na tisti način, mogoče si
bi jaz rada čisto za kaj drugega porabila tisti denar. Mogoče sanjam nekaj druge, morda bi rajši nekam šla in se vozila v enem skromnem avtu, ker me ne zanima v resnici intimno vsa tista karoserija, ne, treba videti. Ali pa je mogoče tudi res. Ampak gre za to, če mi sebe res vprašamo, kaj bi res želeli, če bi bili iskreni kot en otrok. In gremo in potem tisto kupimo ali tisto ne kupimo, ne, in gremo tja in nekam drugam. Ne pa tja, da bom potem dali slikico, da vsi vidijo, ne. Potrošništvo v bistvu je naravnavanje na to, kar delajo vsi in kar je najbolj pogosto in najbolj na očeh, ne. Ampak to sploh ni rečeno, da meni odgovarja in da me osreči. In torej bi lahko rekla, da iskrena ljubezen do sebe je to, da se opazujem zato, da opazim, kaj čutim, kako mi je zares in kateri so moji pristni odgovori na to, kar se dogaja, ne, ne glede na to, kar se pričakuje ali kar sem delala vedno. Ne, kot bi lahko rekla, ko imam eno rastlino, kaj je pristna ljubezen do tiste rastline? To, da jo opazujem in da opazim, da če jo zalivam preveč, vene. In da če ni na pravem, v pravem vogalu hiše, ne uspeva. To pomeni ljubezen, ne? Se pravi, nega in skrb za to bitje po meri tega, kar res potrebuje, ker je drugačno od vseh ostalih. In to opazovanje sebe ni nekaj, kar ljudje zelo pogosto počnejo v naši družbi. Ni nikoli časa za to, ne? Kdaj? Vstaneš, zdrviš, delaš, dan mine in zvečer padeš v posteljo, ker si utrujen in gledaš karkoli, to samo da pozabiš, da ti je bilo težko. In kje torej to je zavetje, da se vprašaš, kdo sem? Ja, hipni užitki. Ja, niti ne tako veliki, mislim. Ja, kratkotrajni. V svojih besedilih tudi veliko krat omenjate moč in hkrati zastoj volje. Vendar to verjetno ne pomeni, če si nekaj nismo zadosti, želeli se nam zato ne uresniči. Verjamete, takšne afirmacije. Kakšne je torej razmerje med močjo in tem zastoj volje? Ne, mislim, želja sama je samo nekaj mentalnega, ne, torej in čustvenega. Jaz rečem, da si želim. Samo vsako sanjo je potrebno spremeniti v načrt. Načrt je pa, kaj bom naredila. To pomeni, da volja ni v tem, kar izrečem, ampak v tem, kar naredim vsak dan. Se pravi, kar vsak dan izberem. In zato, da katerokoli stvar želimo uresničiti, je potrebno, da imam načrt in da se tega načrta držim. In to je tista šibkost navadno. Ne? Torej, ni da imam šibko voljo. Navadno se v mojem telesu, v mojih čustvih, gnetejo druge stvari, ki me ovirajo in ki so močnejše od tega, kar bi jaz rada. Torej, mi ne manjka volja, mi manjka jasnost nad tem, kaj me zavira. Ker ko bi sprostili svoje sile, bi ta stvar lahko stekla. Očitno so te sile uprežene v nekaj drugega. Je kot da imam dva konja, ki vlečata drugi voz. Ta pa stoji, ne? Je zdaj treba videti, noben človek ni brez moči, vsak. Samo vprašanje je, v kaj je uprežena ta moč, ne. In dosti krat, ko gre za naše take globlje želje, ki mogoče nimajo in tukaj je problem podpore doma, ali pa v najožjem krogu, če imam take želje, ne morem sprostiti te volje, da bi to naredila, ker vsem je odveč, vsi kritizirajo, vsi pravijo, da ni treba, ne. In torej jaz se tam zagozdim, zato ker sem preveč odvisna od tega, in da me domači podpirajo in odobravajo, ali da niso jezni, da niso sitni, da ko se vrnem, ni jeznih obrazov in tako naprej. Ne? To nima kaj dosti z voljo. To ima s tem, kako meni uspe ohranjati povezanost z dragimi ljudmi, ko želim speljati nekaj, kar njim ni pogodu. To je na cela umetnost. Zanimivo je, da tudi stres še vedno ostaja epidemije današnjega časa in prostora. Veliko krat je neviden, ampak zato nič manj pomemben. Kako najlažje se obivamo z njim, pa tudi morda z drugimi stiskami? V zadnjem letu, dveh, je bilo veliko tudi s to oznako COVID-19. Vemo, da jih je tudi še dalje več med mladimi oziroma mlajšimi. Kako torej se obivati z vsemi temi dejavniki, ki posredno vplivajo na nas? Ja, stres ima to slabo lastnost, da je ena beseda za vse, ne? In potem in pod to streho je tisto, kar spada in tisto, kar ne spada. Ne? V teoriji je stres bil definiran kot to, da mi ne uspe, da se prilagodim na nekaj novega. Ne? V resnici gre za to, da je
so lahko zelo različni načini, zakaj mi trpimo. Ne? Lahko je nečesa preveč, zelo preveč, in bi radi tisti odložili, ker čutimo, da ne zmoremo, in to je en vidik. In lahko je česa absolutno premalo, recimo, lahko ni prostora za tisto, kar me najbolj veseli. In jaz od tega pomankanja, da tega, kar me najbolj veseli, ni, doživljam eno hud občutek pomankanja, ki me spravlja v stisko. Je kot da me nekdo pritisne ob zid. Huda stvar, ki recimo tudi lahko jo dajemo ponavadi pod stres, je to, da mi ne uspe živeti v svojem ritmu, po svojih potrebah in po svoji podobi. Ne, če mi katerokoli živalco silimo v neko okolje, ki ni po njeni meri, vidimo, kaj se dogaja. Ne? Žival zboli, nori, grize, se upira in zgubi vse tiste svoje naravne lastnosti, ki bi jih imela, zato ker smo jo dali v okolje, ki ga ne prenese. In torej je važno, da vse te stvari vzamemo poštev in mislim, da prvi korak vedno, ko človek misli, da je v stresu, je ta, da se vpraša, kaj se mu dogaja in da najde koga, ki mu to pove. Mislim, da najhujša stvar je, da nas nekaj tare in nihče tega ne sliši. In da mi ne znamo poiskati koga, ki temu prisluhne. Ker včasih ljudje govorijo in vsi nekje slišijo na pol in vsem je odveč. Če vedno isto stvar govoriš, ne? Nihče ga ne sliši. Mi smo potrebni tega, da kdo prisluhne. Ne? In včasih morajo ljudje prav plačati koga, ki jim prisluhne, ker so obkroženi z drugimi, ki jim ni pomembno, kar čutijo. Torej, mislim, da zdravilo za današnji čas bi bilo to, da res začnemo si vzeti čas, da res prisluhnemo komu, ki nam govori iz srca. In potem mogoče bo tudi ta človek nam prisluhnil. Je, to je malo res velika težava. Ne? Zelo se povečajo stiske, če niso izpovedane, če niso izmenjane. Je kot da se na noter neko napetost jaz zaprem, ne? In ta napetost se lahko samo še veča, ker nima izhoda in nabija, ne? In ruši in uničuje organizem in čustveno življenje in je lahko tako tudi nevarna za človeka, ne? Išče izhod. Ja, in ko smo tako znamirjeni, v bistvu tudi, se težko umirimo, se zdi, ne? Težko najdemo ta notreni mir. Ja, to je ta ideja notranjega miru, ne, recimo, to je na veliko vprašanje. Jaz včasih gledam, kako reagirajo otroci. Ne, recimo, če je otrok zelo vznemirjen, nekateri mi govorijo, dej mir, naredi to, nehaj nagajati, ne, dej si. In potem vidiš, da ta otrok mogoče rabo samo en objem. To pomeni en stik teles, kjer se umiri, kjer ga ni treba prepričevati, razlagati, dajati navodila, ukazovati, popravljati, ne. Vse to deluje samo na tisti del možganov, frontalni, sprednji, ne, ki je za logiko. Ampak nemir je v telesu. In torej, telo je tisto, ki rabi, da ga pomirim. Ne otrokovi možgani, ne. Tisto potem sledi. In ta objem rabi ne samo majhen otrok, ki se navadno umiri s tem, da ga vzamemo v naročje in smo z njim nekaj časa. Ni treba ponavadi ur. Je dovolj, da si 5 minut v globokem stiku, da se otrok umiri. In to večkrat, ne, kadar rabi. Tudi odrasli rabijo isto. Vse, kadar se spominja, recimo jaz, ko sem bila v bolnišnici, je bilo pred mnogimi leti in je bilo težko, niso vedeli, kaj imam. In tisto, kar mi je najbolj pomagalo, je bil en zdravnik, ki je prišel mimo in me je pogledal, kot se pogleda nekoga, ki ga vidiš in mislim, da bi je položil roko na ramo, nek, samo nekaj takega. Sem takim občutkom, da bo vse dobro, nisem čutila, kako se je nekaj zgodilo, ne? Kako se nekaj zgodi, ko se ta čuteča oseba dotakne za trenutek. Brez kakšnih velikih debat. Tega je premalo. Šele da da občutek, da nisi samo številka, ne? To pa itak, to je pa že sploh, da se ustavi in te vidi, ne? Ne pa da gleda v papir in ti napiše. Na vaši spletni strani je moč najti veliko krajših člankov, sestavkov, tudi pesmi, katerih razmišljate o naših čustvah in delovanju. V čem je padla, da sva že nekaj povedali, precej aktualna tematika, članek ponosi naslov Veselo na delo, z vprašanjem na koncu, se pravi, da je nekaj nedokončanega. Zapisali ste takole.
Občutek, da se je treba po dopustu vrniti v službo oziroma spet vpreči, poznamo vsi. Toda mislim, da ga lahko bolje raziščemo in se osvobodimo marsičesa, kar je v njem stresnega. Izmučenost ni obvezna usoda. Se mi zdi, da živimo res v času, ko niti absolutne ločnice več ni med delom in prostim časom. Kako bi vi svetovali, sicer ste že nekaj povedali, o to preseči to izmučenost? Kako se najti med temi polji, ko nas bombardirajo z vseh strani in ko ste dejali, da pač dan je vedno prekratek za vse? Ja, torej na tej spletni strani, ki jo piševa v resnici z Josipo, ne, ona da dosti idej, jaz potem pišem. To, kar ste omenili, je bila tudi tema ene njene delavnice, ki se je imenovala Ustvarjati brez napora. In v bistvu gre za to, da vsako delo postane lažje, če je ustvarjalno. Tisto, kar človeka uniči, so avtomatizmi. Se pravi, da si jaz popolnoma ločim od občutkov in potem iztrošim za sebe, ker delam nekaj in ni občuteno in ker ni občuteno, se jaz ne morem v bistvu odzivati tako, da ostajam živa, v smislu živa, živahna, ne, vitalna. To je avtomatizirano delo, zato te to uniči. In lahko tudi mentalno delo, ki ga delam vedno na isti način, ne vem, učim, grem v razred, ponovim isto lekcijo že stotič, pridem ven, ne morem biti živ. Ker mi smo vitalni in oživljeni, samo dela, ki je ustvarjalno. Tudi, če naredimo stotič, nekaj podobnega. In torej, ključ za to, da nismo izčrpani, je to, da smo ustvarjalni. In ustvarjalni smo samo, če čutimo in če opazujemo sebe, ko delamo. In če opazujemo, kaj se dogaja. In se lahko odzovemo vedno malo drugače. In torej, veselo na delo bi pomenilo, kako v službo ali v karkoli česar se lotim, na način, ki bo odgovarjal temu, kako se v tem trenutku počutim. Odgovoriti si moram tudi na vprašanje, kaj želim doseči to tem, kateri je moj cilj. In obenem spremljati dogajanje, tako da karkoli se mi na tej poti dogaja, lahko sproti se naravnavam. Ne? To bi, mogoče na primerjavi bi bila lahko ta, kako jadrati v brez velikega napora, je treba znati loviti veter in stalno skakati in obračati, zato ker na ta način voziš v redu. Ne? Če pa tam čepiš in pustiš, da te nosi, te lahko tudi zvrne. In naš problem je dosti krat ta, da gremo v stvari togo in z enim, da mora biti, ne? Recimo si moraš odkljukati to in to in to in to in tisto moraš speljati kot en vlak in se nič ne vprašaš, če ti je do tega, kako bi tisto naredil danes, glede na to, kakšen si, ne? In tako naprej, ne? Jaz se spominjam dobro, še ko sem učila enega ponedeljka, ko smo se znašli s temi dijaki prvo uro ob osmih. Ponedeljki so grozni. In oni so čepeli, kot eni kupi nesreče tam, ne? In jaz tudi, jaz vsi brez energije bi morali tam nekaj delati. In spomina smo se pogovorili prvih 5 minut, ali se nam sploh da, ne? In kako bi porabili to uro, da je bila čim manj mučna, glede na to, da je bila blizu tudi matura in smo morali nekaj narediti. Potem, ko smo si povedali, kako nam je težko, kako nam je odveč, kako bi kaj drugega, ne, smo porabili 110 minut, smo potem speljali vsaj tisto, kar je bilo, ampak s skupnimi močmi in v priznanju tega, kako res nam ne gre od rok. Mislim, da je bila ura veliko bolj produktivna, kot če bi se zagnala in jih silila, ne, in povozila njihovo počutje in svoje počutje, ne, ker tisto, kar res ostane, je samo tisto, kar narediš z občutkom. Tudi pri učenju je dokazano, na tisto, kar res doživljaš, kar res čutiš, kar vzameš kot svoje in misliš, da ti spada k tebi, ne, da si izbral, to hočem reči. Ne. V tistem primeru tisto spelješ in tisto ostane in to tisto daje en sad. In vse ostalo, kar delaš kot robot, gre v nič, žal. Že več desetletji ste poročeni, imate 3 odrasle otroke. Kakšen bi bil vaš recept za uspešno sobivanje v dvojini, morda tudi na podlagi vaših izkušenj? Ja, mislim, da tukaj je dosti stvari, ki bi jih morala reči. Zato, ker ko začnemo, imamo eno sliko o sebi in o drugem. In torej je potrebno iti na dolgo pot raziskovanja, kaj si jaz predstavljam, da drugi je in kaj sem si tudi predstavljala, da sem jaz. In zelo verjetno tle ključna beseda je spoštovanje. To pomeni,
da ne želim drugega spremeniti v osebo, ki si jo jaz zamišljam. Ker če drugi ni spoštovan, ti ne more dati ljubezni. Mislim, brez spoštovanja ni ljubezni. In to seveda tudi pomeni, da ko spoštuješ sebe, se jaz ne skušam spremeniti v pomeri za nekoga. Ohranim sebe, kot sem, in skušam razumeti, kaj si lahko deliva. Mogoče si ne more pa deliti 100% vsega, ampak tiste stvari, ki so skupne, so lahko. In mislim, da to spoštovanje drugačnosti in tega, da drugi spoštuješ tudi svobodo drugega, ki je prostovoljno s tabo, ne? Tudi to. Ni nobena prisila. Kje piše, da mora nekdo ostati z mano? In kje piše, da jaz moram ostati z njim? Gre za to, da izberem in da vem, zakaj. Da imam odgovor na vprašanje, zakaj sem tukaj in zakaj to delam. In isto velja za otroka. Tudi otroci potrebujejo spoštovanje do tega, kar v resnici so. Ne? Ker otrok ni to, kar si jaz domišljam, zato ker želim, ne vem, da je to nekdo, ki okrog razglaša, kdo ta družina je in drži visoko to družinsko zastavo in je vsem včasne in ne spada nikamor to. Otrok ima svoje življenje in ga pelje na svoj način in spet tukaj, če spoštujemo to različno naravo otrok, ne, potem imajo otroci kakšen razlog, da me spet iščejo in da se vrnejo, ki tako so že odrasli, bi lahko mirno šli. Ne. Torej, otrok se vrača zato, ker čuti, da dobiva sprejetost, spoštovanje, posluh in da to dejansko je. In dost, tako, pogosto slišim, tako kot tudi delam z družinami, ker časih delam tudi kaj na svetovanju, ne, da se otroci, odrasli otroci bojijo vračati k svojim staršem, ker so stalno nekje na izpitu, ne vem, so se uredil življenje, kako vzgajaš svoje otroke, kako je, ne vem, s tvojo plačo, si zdrav, tako eno, si ne zaslišanju, ali si dovolj uspešen, da bodo tvoji starši mirno spali, ne? Nihče ne hodi rad pred komisijo, ne? In torej dom bi moral biti nekaj drugega. Še vedno lahko kaj najdejo, ne? Ja, rabimo to, da nas nihče ne sprašuje, če je vse v redu. Prav vas je ta pedagoški pristop vas še ni nikoli zapustil, ste vedno vpeti nekako v to. Ja, jaz v resnici, ko sem učila, sem zelo počasi razumela, da pravzaprav nisem jaz v življenju usmerjena, ko bi rekla, po svoji naravi to, da učim mladino. Ne? Jaz sem šla v ta poklic malo po vzorcu očeta in mame, ki sta oba učila. Ne? Šele pozneje sem spoznala, da jaz želim učiti odrasle. Ja, zelo pozno sem to dojela, ne? In tako, bolje pozno kot nikoli. Res je. Morda zelo radi tudi pišete pesmi, saj po videu sodeč, kar lahko preberemo. Kaj se pravzaprav izražate v pesniškem jeziku? Kaj vas stalno govori? Jaz mislim, da vedno. Res? Moja težnja je, da vsaka stvar, ki jo doživljam, jo povem na svoj način, ne? Zelo težko sem stvarna. To se je videlo že, ko, ne vem, karkoli sem delala v šoli, ko so dali kakšne naslove, ko sem hodila še v šolo, ki so bili zelo stvarni, ne je bilo treba povedati stvari, kot jaz sem zmeri nekam zajadrala po svoje. Ne? Ne vem, meni je zelo blizu, jaz vidim svet vedno, ne vem, v slikah, v podobah, v prispodobah zlasti. To mi je zelo blizu. Zelo težko zmorem tisto prav racionalno logiko, mi sploh ni blizu, tako da mislim, da je to prav moja narava in mi ni niti težko napisati kakšne pesmi, zato ker zelo težko napišem kakšen zelo racionalen stavek. Težje je kot kaj drugega. Seveda sem nekaj prebrala, da vaše otroštvo so morda zaznamovali knjige, ki so vas in vaša starša, oba znana pisatelja, obkrožile verjetno celo življenje. In ker sva ravno v knjižnici, katera knjiga je tista, ki je sedaj na vaši očni omarici in katera tista, ki bi lahko značili kot eno izmed najljubših? Ja, ne vem, če imam jaz najljubšo knjigo, zato ker ugotavljam, da v vsakem življenjskem obdobju kaj drugega iščem, ker se zelo spreminja moj notranji svet. Trenutno zdaj sem brala in zelo mi je bila spet, in sem jo brala ponovno, Čutečo naravo od Andresa Weberja. To je biolog, ki čudovito in tudi poetično piše
o svojem odkrivanju, kako živi rastlinski in živalski svet, kako so nam v bistvu podobni, kako čutijo in kako ustvarjajo, kako vsako živo bitje ustvarja. Prekrasna knjiga. To je eno in potem berem prevode, mislim, v italijanščini. Zdaj sem brala delo ene novinarke, ameriške novinarke, o tem, kako je potrebno znati prisluhniti in poslušati. Ona celo življenje v bistvu z intervjuji ne se ukvarja, v New York Timesu mislim, da jih je objavljala. In so take zelo zabavne prigode, ne, kako je uspelo prisluhniti ljudem in potem opisuje ljudi, ki poslušajo in ki ne poslušajo in kako se to ločuje. In ker je noter veliko znanih oseb in so opisana ta srečanja, je zelo taka živa knjiga, ki nas poveže z mnogimi ljudmi, ki jih poznamo, ne z enega vidika, ki je tako, kaže na to, kako je dragoceno, izjemno in redko, da te sploh kdo prisluhne. Ker tudi ljudem, ki so zelo znani, navadno sploh nihče ne prisluhne. Vsi hoče od njih izjave, ne? Ali pa hoče razumeti, kako funkcionirajo, zato da bo za časopis, da, pa, mislim, da lahko dobro prodaš, ne mora biti kaj takega, da, je, da te prime. Ne? Da bih pa res poslušal, kdo, je pa zelo redko. In takim ljudem navadno povejo, kot drugim ne povejo. To je zanimivo. Ne? In še ena druga knjiga, ki sem brala zelo lepa, je od ne italijanske pesnice, ki tudi uči meditacijo. Lidija Candiani se imenuje in naslov knjige je Tišina je živa. In v njej opisuje ta srečanje, kaj vse se dogaja v tišini in kaj se, to je, vse se dogaja v sobi, kjer samo sediš in tako pustiš, da se misli vrtijo in kako to zavetje, ne, da se vračaš vedno v isti prostor, ti da eno globino odnosa do življenja in te poveže s tvojim bistvom. Jaz potem ob branju te knjige, tako se mi utrnilo marsikaj in sem potem napisala članek, ki prav danes sem ga objavila, o tem, zakaj rabimo osebni prostor v lastni hiši. Ker navadno je tako, ne, da vsak misli, ja imam dom in doma se počutim doma. V resnici prostori v hiši so od vseh. Vsak pa bi rabil, kot recimo tudi otroci vejo, ne, zlasti ko rasijo, iščejo en svoj kotiček in potem hočejo imeti svojo sobo, zato da zaprejo vrata in da so noter to, kar so in da obesijo tiste stvari, ki so njim pomembne. Ne. Dej, da je otroku to logično, vemo, da je od staršem to... Malo majne. Ja, je zanimivo, dosti kot otroci tudi ne razumijo, da bi starši bi rabili to. Ne. Ampak v resnici vsak človek je tako poseben in bi rabil en brlog. Kot ga imajo živalce, ne? Da se noter potegneš in da, ko se vrneš iz sveta, ki hoče, da se prilagajaš, da poslušaš, da razumeš, da ne vem kaj, imaš en prostorček, kjer ti nihče ne reče, kaj moraš in ugotoviš, kdo si, kaj si želiš in mogoče ugotoviš, kaj se ti je dogajalo čez dan, ne? In v tej tišini srečaš tisti del sebe, ki je res samo tvoj in tam si pa res doma. Ne? In od tam lahko prideš do te jasnosti, da potem, ko greš ven, ostaneš ti, ker imaš en kraj, kjer se spomniš, kdo si. In sebe neseš potem ven in se ne zgubiš. In si lahko z drugimi in ostaneš, kar si. In ko si sam, ti ljudje še vedno ostanejo del tebe in jih vidiš tudi od daleč. Ne? To je ena taka dragocena sposobnost ravnovesja, ne? Da nisem osamljen in obenem, da nisem razsut v vse odnose, ki so okrog mene in vse, kar kdo hoče. Ja, res je. Počasi bomo zaključili. Jaz bi imela sem eno prošnjo, če nam preberete, pa zaključiva tako v stilu s pesmijo, ja. Prav? Ja, redno. Mene sem označila, pa mislim, da se bote prepoznali. Ja, to je zanimivo, ker je ravno zdaj, ko živimo tako malo v tem vojnem obdobju, ne, in brez miru, mi delamo dosti na spravi in na zamiri na vseh teh delavnicah. Mi ugotavljamo, da res v tem je korenina vsega živega, ne, in lepega. Stopiti iz naboja v živost. Ko začutiš, koga sovražiš in kako globoko, se premakne skala in pod njo pokopana ljubezen. Ko s čistimi očmi pogledaš svoj prazni dom, svojo bedo,
Ko dojameš, da si vse izgnal, nekdo potrka na tvoja vrata in nisi več sam. Ko popustiš živi bolečini v prsih, se pred rami zapuščena radost. Ko si upaš vse delati popolnoma zares, te življenje opazi in ti stopi naproti. Nikoli ni prepozno za prvi veliki vdih. Hvala. Mislim, da smo zdaj neki v vas in tudi v svetu, tako da. Hvala.